Antropologija se ukvarja z vprašanjem sorodstva in vprašanjem, ki se povezana s temi temami že dobrih 200 let. Nabrala si je zelo veliko znanja in izkušenj iz najrazličnejših kultur po vsem svetu, v najrazličnejših zgodovinskih obdobjih. In seveda je to znanje relevantno za razpravo, ki naj bi bila podprta z znanstvenimi argumenti. Antropologi smo dejansko ugotovili, da obstaja vrsta različnih družin in da v bistvu ne glede na njihovo sestavo, dejansko vse nudijo zelo dobro okolje oziroma večina jih nudi zelo dobro okolje za razvoj otroka. Dejstvo je, da pač družina kot institucija sploh do današnjih dni ne bi preživela, če se ne bi spreminjala. Moje stališče glede tega vprašanja, ki je sporno, je najprej to, da je seveda naša veda, kulturna antropologija, poklicana in kompetentna, da govori o družini oziroma ima pogled vanjo, ki je v pogled tistih, ki se ukvarjajo s kulturno raznolikostjo družin po vsem svetu in skratka ta naša vednost, ki temelji na etnografiji, kaže, da seveda, da so na tem svetu v naši človeški vrsti možne zelo različne oblike družin, tudi homoseksualne, da to niso kakšne nove perverzije, kot ljudje radi mislijo, temveč, da obstajajo tudi tradicionalne oblike homoseksualnosti. Skratka, družina je zadosti elastičen pojem, če jo razumemo kot reprodukcijsko enoto, da vključuje lahko tudi starše istega spola. Slišimo, da je seveda jedrna družina nekakšna naravna oblika družine, kar absolutno ne drži. In tudi čisto antropološko gledano, nimamo enotnega pojmovanja same družine, kaj ta zadeva pravzaprav je. Najlažje je družino razumeti skozi dva dejavnika. Na eni strani imamo sorodstvo in pa mrežo sorodnikov, ki jo na nek način oblikujejo podedovana družbena razmerja in pa razmerja, ki so vzpostavljena na novo. Na drugi strani imamo pa reprodukcijsko enoto, ki je mogoča pač reprodukcija družbe. Ta se pa začne za materjo in otrokom, ne pa za družino. Na drugi strani poznamo pa seveda, kolikor je družina in družina v celoti je kulturna tvorba, torej nima nobene zveze za naravo ali pa ni pisana v človeško fiziologijo ali pa kaj podobnega ali pa genetiko. Skratka, je popolnoma socialna tvorba in je v bistvu simbolni konstrukt. Teh oblik družine je pa na svetu precej več, kot si jih mi zamišljamo, oziroma velika, ne bom rekel večina ljudi, ampak veliko ljudi sploh ne živi v skupnostih, ki jih imenujemo kot družina, ne, kot družinske skupnosti. Tako da je govor o nekakšnem jedru ali pa celici družbe popoln nesmisel. Mi ne smemo onemogočati ljudem, da živijo se tistimi ljudmi, s katerimi hočejo živeti. To je pač njihova pravica. Zdaj, življenje v dvoje pa seveda ni samo spolnost, ampak je povezano tudi z vrsto drugih stvari, ki jih je treba urediti, če živita skupaj dva moška ali dve ženski, iz tega izhaja seveda podobne stvari, kot izhaja skupnega življenja enega moškega in ene ženske. Stvari povezane z ekonomijo, s socialno varnostjo in tako naprej. Kako novi družinski zakonik odpira možnosti različnih družinskih skupnosti? Malo sem v bistvu skeptičen do tega, da odpira ne vem kakšne velike potencijalne možnosti za nove oblike, zaradi tega, ker se mi zdi novi družinski zakonik v končni fazi še dokaj tradicionalen, torej gradi na percepciji slovenske tradicionalne družine in jo ne posodablja ravno v zelo veliki meri. Zdaj, kar zadeva družinski zakonik, je stvar takšna, da smo prisiljeni na nek način zagovarjati eno slabo rešitev, ki jo je moral sprejeti parlament na izredno močen pritisk slovenske desnice. To pomeni, da seveda v družinskem zakoniku ni tistih bistvenih stvari, ki bi izenačile pravni status istospolnih partnerjev z vseh heterospolnimi partnerji, predvsem pa seveda ne omogoča posvojitev na ta način, kot bi bilo to prav. Skratka, precej konzervativna reč je.
Težava je v tem, da jo moramo podpreti čisto zaradi političnih razlogov in pa zaradi tega, ker je vendarle korak naprej, vsaj deloma omogoča seveda reševanje določenih težav, s katerimi se ljudje soočajo. Že dolgo časa smo priča tudi spolni diskriminaciji. Torej, gre za vprašanje tega, da se pravzaprav slovenska družba kot taka vse bolj počiva na logiki diskreditacije, izključevanja in pravzaprav po mojem mnenju je tu zadej pravzaprav ekonomska dimenzija. Zakaj? Zato, ker je virov vse manj in je torej dostop do virov vse bolj omejen. V resnici s tem, ko se skozi katoliško moralo diskreditira določene ljudi kot nečiste, problematične in tako dalje, se pravzaprav vse bolj selekcionira državljane na tiste, ki bodo imeli dostop do virov in tiste, ki ne bodo imeli več dostopa do virov. Mislim, da je to v ozadju. V resnici pa, če pomislimo, se za tem ekonomskim interesom, torej vse ta ekonomski interes kaže skozi čisto fašistoiden nacističen register, kjer v bistvu se vse skozi diskreditira oziroma izključuje ene in iste kategorije prebivalstva. Spomnimo se na nacistično Nemčijo, spomnimo se na Rome, spomnimo se na to, kaj se dogaja s homoseksualci. Gre za iste stvari. Pravzaprav smo lahko zdolgočaseni od ponavljanja istega. Ne? In tisto, kar je posebej vprašljivo za moje pojme, je, zakaj tega registra ne prepoznamo kot že znanega, kot že videnega in se v bistvu v celoti upremo temu, ne? Kot celotna skupnost. Ne, meni se zdi grozen, kako družba reagira na vse odklone, recimo, no? Kako razume vse kot odklone, kar ni interpretirano kot tisto, kar v kar verjamejo, da mora biti in da je pravilno. In kako mislijo, da je svet oblikovan po nekih schemah, ki ne bi delovali. Ne? V realnem življenju pa ne delujejo. Ne? In sploh jih ni možno udejanjiti. Ne? In v bistvu so otroci tisti, ki so zelo na, jim zelo škoduje to vrstno razmišljanje. Ne? Skratka, ne vidim nobenega razloga, zakaj dva očeta, dve mame, tri očeti, ena mama, kakršnakoli kombinacije ne bi mogle otroku ali pa večjim otrokom zagotoviti ustreznega okolja, v katerem se lahko dobro razvijajo. Res ne vidim absolutno nobenega razloga razen predsodkov. In jasno je, da kadarkoli so otroci iz teh družin imeli težave, jih niso imeli zaradi mam ali pa očetov, nič bolj kot v raznospolnih družinah, ampak samo zaradi pritiska okolja. Recimo primer Aleksandrink. Zakaj je bilo otrokom težko, ker so mame odšle? Seveda, pač mame so odšle, ampak te otroci so odraščali z babicami in z očeti. In tem otrokom je bilo v redu, dokler ni bilo socialnega pritiska iz okolice, kje pa je tvoja mama, ne, kaj pa dela tvoja mama. In šele takrat je nastal problem za te otroke, emocionalni problem. Se pravi, je problem v predsodkih, ki so v okolju, ne, ne pa v tem, kaj lahko taka družina, kakršnakoli družina nudi nekemu otroku. Ja, zdaj ne pa še svoje izkušnje. Aha, ja, kaj se potem dela, katoliška cerkev se ni izrekla, kaj se dela z vdovami, ne? Kaj, če si ne prostovoljna samopremilka, je potem treba, ne vem kaj, se prisilno poročiti, je potem, ne vem, ne, potem, če si najdeš punco, je to hudo narobe, ali kaj, pa potem skupaj vzgajaš otroka. Zakaj, ne? Tako da se mi zdi, da pač vsak človek se trudi, ne, za svojega otroka, za tujega otroka, za katerega koli otroka, da je otroku dobro. Ne. In zdaj, če prihaja do nekih težav, da otroku ni dobro, to nima absolutno nobene zveze z tem, z neko istospolno usmerjenost. Thank you.
tiče tega zakonika v Sloveniji, torej družinskega zakonika, se mi zdi pa zanimiva statistika alkoholizma, depresij, nasilja v družini in tako naprej, ki kaže, da organizacija, ki jo mi pojmujemo kot normalno, ne funkcionira etično, rečemo temu tako, najbolj enostavno. Se pa pojavi zdaj vprašanje, ali ta kriza družine, bi rekli, ne, ali pa ločitve tudi, izhaja iz tega, da skupnost moškega in ženske same po sebi ni tako naravna, kot mislimo, da je. Da so torej prisiljeni v nek okvir, drugo je pa vprašanje, v katerem, v kakšnem družbenem kontekstu se družina sploh organizira in dogaja in glede na vse, bomo rekli, komercialne, karieristične in druge pritiske, ki jih družina doživlja in tudi pravica seveda do, bomo rekli, človekove pravice znotraj družine, kjer pač človek se ni pripravljen več podrejati nekim vrhovnim normam, ampak zagovarja, bi rekli, samega sebe, ne, se tudi zdaj potem lahko vprašamo, kaj je normalno in sprejemljivo. Kakšno je po vašem mnenje glede posvojitve otrok s strani homoseksualnih parov, oziroma mislite, da kakorkoli ogrožajo posvojitve otrok heteroseksualnih parov? No, zdaj, moje mnenje je, da je to napihovanje tega problema, ki se dogaja v zadnjem času, reže neokusno. Mislim, da zakonik, ki dopušča možnost posvojitve partnerjevega otroka, da ima to zadevo zelo v redu rešeno, govoriti o tem, kot pa kot zdaj nekateri radi počnejo, kako bo to ogrozilo, ne vem kaj in kako bo postalo te sve splošno. To je pa tako za vse privlečeno, da niti smešno ni več, samo žalostno. Skratka, družinski zakonik ni problematičen. Problematična so pa pač naslednja dejstva in to je dejstvo, da nismo pripravljeni sprejemati drugačnosti. Problematično je dejstvo, da očitno v Sloveniji ne želimo vsem otrokom iste pogoje in iste pravice. Problematično je to, da, da se nam zdi, da je bolje, da otrok odrašča brez staršev, kot da bi odrašal v neki družini z istospolnim parom, kljub temu, da so raziskave potrdile, da otrok v teh družinah ni deprivilegiran. Tisti glavni razlog, zaradi katerega pa sam moram zagovarjati družinski zakonik in mislim, da ga vsi, ki imamo vse trohice razumov v tej državi, moramo zagovarjati, je v tem, da nas katoliška cerkva vodi seveda v srednji vek s svojim pritiskom in s svojimi absolutno nesprejemljivimi stališči za sodobni čas, ki jih prodaja pod različnimi floskalami, ne vem, skrbi za otroke na eni strani, skrbi za celotno družbo, o tem pa odločajo za nameček ljudje, ki sploh ne morejo imeti otrok, oziroma ne smejo imeti otrok, de facto, imajo lahko samo nekaj, čemur se reče pankrt, čemur so oni rekli pankrt v preteklosti in so jih tudi zaničevali. Skratka, totalna hipokrizija, ki v bistvu je izredno nevarna.